Lepo pozdravljena. 3. decembra so tudi v Radovljici zasijale lučke, prav tako na Linhartovem trgu, kjer se že odvijajo prireditve. Kakšne prireditve bodo še do konca leta? Ja, pozdravljeni. Kar nekaj prireditev je že mimo, kot ste dejali. Sedaj pa 19. se pravi v nedeljo 19. decembra pripravljamo božični artiš v Radovljiški graščini in pa ustvarjalno delavnico med 9. in 17. uro. Potem pa 22. in 23. decembra praznični sejem na trgu z ustvarjalno delavnico za otroke med 16. in 19. uro. In pa potem 25. in 26. decembra že tradicionalno ob 17. uri ulične predstave na trgu s Čupakabro in Ano Mraz oziroma Ano Snežno in pa potem 27., 28. in 29. december med 16. in 19. uro praznični sejem, pa 28. in 29. tudi ulične predstave, tako da ob 17. uri vsakič. Glede na to, da so bile že nekatere prireditve, kako so bile obiskane? Ja, seveda se tudi pri nas držimo ukrepov oziroma navodil NIJZ, tako da za vse naše prireditve velja pogoj PCT. In pa omejeno število obiskovalcev, tako da toliko, kot smo dovolili, toliko jih je prišlo, tako da so bili zadovoljni oni, zadovoljni smo bili mi, seveda pa je drugačen ukrep, tako da postavimo sedišča, tako za ulične predstave, razdaljo, seveda je treba držati in pa sejem ima vedno enosmerno pot. In kakšen je pa sedaj sploh turistični utrip v Radovljici v mesecu decembru? Lahko rečem, da so vikendi zelo dobro obiskani, tako z domačimi in tudi nekaj tujih gostov še vedno opažamo, tako da se trudimo tudi privabiti obiskovalce, ki pridejo z vlakom. To je seveda zelo praktično, železniška postaja je praktično pod mestom. Skupaj s Slovenskimi železnicami to tudi oglašujemo, tako da vikend lahko rečemo, je zares lep obisk. Mirno praznovanje božičnih praznikov in srečno v letu 2022. Hvala lepa. Hvala enako.